današnji oddaji opozarjamo, na cesti so tudi živali. Predstavljamo delo priznanega slovenskega kinološkega sodnika. Obiskali smo zanimivo druščino živali v Jarenini. Pozdravljeni. Današnjo oddajo o živalih in ljudeh začenjamo na posestvu Tasičevih. Z mano je gospod Tone Tasič. Koliko živali prebiva tukaj na vašem posestvu v Jarenini? 35, 37, včasih kaka kura več ali pa manj, ne pa tu nekje med 35 in 37. Še mačke pa, se pravim, če mačke pa kure štejemo tega toliko. Najprej smo spoznali Francija. Kakšna žival je Franci, pa partner, ko tudi ima? Ja, Franci je vietnamski pujs. Spada med mini pujse, čeprav zgleda, da temu Francu trava tudi tak prija, da ni več tak mini pujs, ker je prava podmornica. Liza je tudi podobna, ne? Ampak jaz ima ne kratim pravice do prehranjevanja, naj se veselita, naj se redita, ne? Sej bo kmalo zima, pa bo ta rabila to tovščo, da bo to zimo kolikor toliko prebila. Ne? Tukaj prebivate takole svobodno. Si predstavljate te živali v stanovanju? Nekateri jih imajo tudi takole za domače ljubljenčke. Kako se tako obnesejo? Ja, jaz kaj dosti izkušen s tem nima. Imeli smo mladiča njunega doma nekaj mesecev v stanovanju. Moram reči, da je to zelo prijazna, zelo nežna, zelo inteligentna žival. Recimo, če je začel jokati, jokal je ko otrok skor, ne, sem vedel, da ga ima dve želje, ali mora iti na WC, pa smo morali vrata odpreti, da šel na vrt, ne, ali pa je hotel iti dremat. Ne. In potem, če je hotel iti dremat, sem ga pač moral vzeti na ročje, pa mi je lepo pod pazduho na kavču ali na sedežni garnituri zaspal, pa jaz smo včasih pomagal. Oba spala. Kaj je njihova najljubša hrana? Zdaj je použil jabolko. Njihova najljubša hrana je vse. Ja, mi pazimo, da jima ne dajemo nobenih živalskih ostankov ali pa pravzaprav nobenih kuhinskih ostankov, nobenih maščob, ničesar. Če že dobita kaj iz naše kuhne, potem so kaki krompirjevi olupki kuhani ali pa kaj podobnega. Drugač pa v glavnem presna hrana, s travo se zelo dosti hranita. Potem imamo neke brikete za zimški čas, žito imata tudi zelo rada. V glavnem pa rijeta, koliko se da, ne, in iščeta kornine, uživata. Ne. Zelo priljubljeni so vam tudi mini osli. Predlagam, da jih spoznamo. Ja, mini osli so pa ena taka car zadeva. Jaz, ko sem jih spoznal pred leti, sem jih videl v Avstriji, sem se kar zaljubil vanje. Ne. In potem sem kar nekaj časa iskal. Ne, in ta prave sem potem odkril v Ameriki, odkoder smo jih tudi dobili sem. Upam, če se bojo kaj razmnoževali, ne, da bo tega veselja v Sloveniji mogoče še kaj več. Pa jih poglejmo. Tudi mini osli imajo radi jabolka. Po čem se mini osli razlikujejo od ostalih oslov, razen po velikosti? Ja, po moje je, dobro, velikost, to ste že sami omenili, je tista, ki je najbolj značilna razlika med njimi. Mogoče, vse to, kar jaz opažam zdaj, kar imam velike in male osle, da so ti še malo bolj radovedni, še malo bolj si želijo nežnosti in potrpežljivi so, kar se tiče krtačenja ali pa izkazovanja ljubezni pa nežnosti, ti vztrajajo, ti bi tudi cel dan recimo. To je predvsem nasprotju s siceršnjim prepričanjem, da so osli trmasti, neumne živali. Osli trmasti so,
to se strinjam, ampak ne moreš pustiti, da pač takrat, ko se bo zakopal, se bo zakopal in ga ne boš premaknil. Ne. Je pa treba potem ga pogruntati, ugotoviti, kaj mu paše. Ne. In recimo, jaz sem ugotovil, sicer je to zelo banalna stvar, če ga imaš na uzdi in se ustavi, ročno potegne, ne, noče naprej, potem recimo ga zasučem za 90 stopinj. Ne. Misli, da je to nekaj novega, nova smera, kar koli že in gre naprej. In to se ustavi, naslednjič spet ga malo obrnem in gre naprej, tako da neke strašne trme. Razen pri tamalih, ki jih pač učim zdaj malo na uzdo, jih navajam na uzdo. Ne. Ta recimo fakin, ne, je zdaj zelo cart, zelo se žuliti pusti. Ne. Če bi pa uzdo prinesel, če bi slišal samo zvonček od uzde, bi že zbežal. Ne. Ne mara. Ampak, ko ga pa takle v roke dobiš, je pa muca. Za živali ni zeber na cestiščih in ni zakona, ki bi kaznoval tiste voznike, ki povozijo kakšno manjšo žival. Inštitut za varovanje naravne dediščine Lutra je pripravil akcijo, s katero opozarja, da na cesti nismo sami. Prometna infrastruktura v Sloveniji v zadnjih 20 letih hitro narašča, predvsem na račun cestne infrastrukture. Stop Jež je projekt za večjo varnost živali na cesti, ki ga Inštitut Lutra izvaja s podporo sklada za nevladne organizacije iz Švice. Prizadevamo se čim bolj opozoriti na živali kot ranljive udeležence v prometu. Tako kot opozarjamo na otroke, ki so seveda vsako šolsko leto ob začetku, posebej se s tem ukvarjamo, da so ranljiva družbena skupina, tako ranljiva skupina so tudi živali. Na žalost smo pozorni največkrat nanje takrat, kadar jih po nesreči sicer zadanemo, ampak nam povzročijo neko materialno škodo. Ali celo povzročijo, da so ljudje ranjeni, celo smrtne žrtve so bile že posledice nesreč živalni. Mi pa posebej opozarjamo na manjše živali, zato je simbol tega projekta ježek. Jež, ki jih vidimo spomladi, v jeseni, ogromno povoženih. To so živali, na kjere nismo pozorni ravno zato, ker so majhne. Spregledamo jih, mislimo na kaj drugega med tem, ko se vozimo, ko smo za krmilom. In enostavno tudi ne povzročijo kakšne posebne škode. Seveda imajo pa škodo same. Največkrat jo plačajo kar življenje. Slovenija je ena od evropskih biodiverzitetnih vročih točk, kar pomeni, da se ponašamo z veliko pestrostjo rastlinskih in živalskih vrst. To se na žalost pozna tudi na cestah med žrtvami. Na žalost tega majhnega živalskega proletariata nihče ne šteje. In to lahko samo predvidevamo po nekih naših štetih, zdaj vzorčnih, da grejo v 10 tisoče in več na leto. Samo na enem odseku avtoceste, recimo, je po 2000 ptičev naenkrat lahko, ob enem štetju, naletimo na mrtve. Seveda, po nekem času iz te ceste tudi izginejo, vrane jih raznesejo, drugi plenilci in tako naprej. Ne? Ampak za srne, recimo, je znan podatek okrog 6000 na leto za Slovenijo. To je velika številka. Če postavite 6000 srn na nek travnik, je to zelo velika čreda. Ne? In te izgube se tudi včasih v populacijah poznajo. Pri srnjadi verjetno ne toliko, ker ima kar ugodne razmere življenjske pri nas, ampak pri kakšnih drugih vrstah, če vzamete, da smo našteli 9 sov malih uharic ob enem samem pregledu 3-kilometrskega odseka, potem se to res lahko pozna. In zakaj? Zato, ker ljudje ne mislimo pri načrtovanju naših prometnic na prometnice, ki jih uporabljajo živali, na njihove stečine. Tam je že nekdo živi, preden smo mi napeljali cesto, imajo ustaljene poti, nekatere celo stoletja in seveda jih uporabljajo še naprej, saj skušajo jih uporabljati. In ko poskušajo to, prideti pač do svojih, do hrane, do vode, do svojih vrstnikov in spolnih partnerjev prečkajo naše prometnice. Zato se dogajajo te nesreče.
Letošnjo pomlad so slovenska mesta preplavili plakati Stop jež, stop srna, stop zajec, stop žaba in drugi. Pripravili so tudi informativno zloženko. Njihov namen pa je seveda vzbuditi pozornost in premislek tistih, ki so za volanom. Vedno poudarjamo, da je treba živali poznati, različne živalske vrste in njihove značilnosti. Potem bomo vedeli, kje in kdaj jih lahko srečamo in kje moramo biti bolj pozorni. In marsikatero nesrečo in žrtev lahko na ta način preprečimo. Prehajamo se po vašem posestvu, spoznavamo živali. Kdo kuka iza ograje? To je naša alpaka Maja. Maja z ipsilonom, ne, ker je pač iz Južne Amerike doma. Ne, zato smo rekli, da je to Maja. Razvajena punca, 2 leti, dobri stara. Kako je prišla k vam? K nam je prišla z mamo, ki je tu ne vidimo, je spodaj nekje iz enega posestva z Južne Tirolske. Mama njena pa je bila doma v Južni Ameriki. Kakšne živali so alpake? Alpake so sorodnice kamel. Spadajo v isto družino ali rod, da ne bo kak biolog ne držal za besedo točno. Spadajo v tako imenovane kameloide novega sveta. Ne, tam pač kamel ni bilo, avtohtonih, zdaj, če jih imajo, zdaj kaj ne vem. No, in po gibanju, po obliki, če lahko tako rečem, so pač podobne kamelam in v glavnem živijo od nadmorske višine nič, od morju lahko so pa do prek 4000 metrov. Volna jim po zimi služi za gretje, poleti za hlajenje. Alpake imajo eno najboljših vonj od vseh živali. Pravijo celo, da so boljše od angore in zelo drage stvari se delajo iz volne alpak. Žal v Sloveniji tega ni in mi jih strižemo, alpako mora stričiti vsako leto. In zaenkrat imamo še te stvari spravljene volno, imamo spravljeno v vrečah in čakamo, če se bo kdaj kdo spomnil, da bi jo lahko uporabil. Alpakina volna nima vonja, ni mastna. Videti je tako zelo domača. Ja, ta Maja je, ne znam pravzaprav odgovoriti, zakaj je tak prijazna, ker ostale so bolj zadržane. Ne, imamo še 4, tiste niso tak, sicer pridete, povohajo, ne, ampak kaj takega pa z njo skoraj ne moreš narediti, ali pa če narediš kaj takega, ne, Maja, ne, potem se brani, ne, Maja pa uživa. Ne. Maja je zaljubljena v Nodija, Nodija je pa tisti fant tam. In to je ljubezen med lamo in alpako. In zaradi te ljubezni se je ta naša Maja odrekla alpakam in se druži z lamami. Ne. Z alpakami jo pravzaprav skoraj ne vidimo. Ne. Nodi pa kot pravi ded, ne, jo pač ima tako, kot jo ima. Včasih jo ima rad, včasih jo pa tudi nažene. Ne. Predlagam, da se sprehodimo še po vašem posestvu, pa spoznamo še druge prebivalce. No. Tudi konje imate pri vas, jih predstavite? Ja, imamo 3 islandske konje, to je naša Bjonda, Venus je ime. Potem imamo še njeno mamo, ki je ime Skardi, pa še enega kastrata Bobija. Zelo so miroljubni in pa, tako saj pravijo, najbolj primerni za mirno jahanje.
imajo tako imenovani hod tölt. Imate pa tudi psa. Ja. Pes je prišel k nam iz azila, mešanc, ne vem koliko sort, nam je zelo všeč, pa v glavnem večina ljudi, ki ga vidi, ne vem, njeno najbolj nevarno orožje, vini, njeno najbolj nevarno orožje je rep, ne, ker ves čas maha z njim. Drugač pa kot lastniki psov radi rečejo, samo govoriti ne zna, ne. Še marsikaj drugega je manjka, ampak zelo dobro se je vklopila v družino in je pač naša. Me veseli, da smo lahko spoznali vaše živali. Mi pa se bomo v naslednjih minutah posvetili psom. Minuli teden je namreč v Mariboru potekala mednarodna razstava psov vseh pasem. Obiskali smo jo tudi mi. Na poligonu Kinološkega društva Maribor je v soboto in nedeljo bilo mogoče občudovati več kot 200 pasem psov. Razstavi Cacip Maribor in Cacip Pohorje so organizirali Slovenski klub za terierje, Klub ljubiteljev nemških bokserjev Slovenije in Kinološko društvo Maribor. To so čiste ene takšne prostovoljne zadeve, ki ti poberejo ogromno prostega časa, in da se društva spoznavajo v svetu. Se pravi, tudi če bomo mi odšli zdaj kot jaz, kot razstavljalka v svet, se pravi, bojo rekli določeni ljudje, s katerimi se bomo srečali, ja, v Mariboru ste, vaš klub je bil zraven pri organizaciji, bilo je super, ali pa ni bilo super, seveda, in na tak način, v bistvu je ena promocija klubov. Štiri nožce so ocenjevali sodniki Švedske, Velike Britanije, Finske, Nizozemske, Hrvaške in seveda Slovenije. Mi smo ob ocenjevanju slovenske avtohtone pasme kraških ovčarjev spremljali priznanega slovenskega kinološkega sodnika Štefana Šinka. Koliko je star? Stari dve leti. Dve leti star samček. Dobro, zobke mi pokažite. Dobro, zobke. Dobro, ob strani. V redu. Dobro, odlično. Zadiče. V redu. Zdaj se pa razgibata v krogu. Gre za 3 leta starega samca, odličnega tipa. Zelo lepa tipična glava, dobro oblikovana, dobra razmerja trupa, priveden v odlični odlakanosti, dobra okotenost zadnjih okončin, rep pravilno nastavljen in nošen, tipična odlakanost, dobro gibanje. Njegova ocena je odlično. Naloga sodnika je, da izbere med določenimi pasmami najboljše, se pravi tiste, ki najbolj ustrezajo pasemskemu standardu, ki pridejo nekoliko, bi rekel, najbolj blizu idealnemu tipu določene pasme. In seveda to pomeni, da sodniki so v bistvu tudi kreatorji vzreje in pa tipa določene pasme. Kajti vzreditelji na podlagi sodniške ekspertize se potem odločajo za uporabo vzrejnih živali, plemenk in pa plemenjakov, ki jih potem uporabijo v vzreji. Ne? Skratka, gre tu za eno odgovorno delo, ki je povezano z vzrejo in pa z načinom vzrejanja določenih pasem. Sodnik za to, da bi lahko svoje delo odgovorno opravil, mora dobro poznati pasemski standard, mora vedeti, kaj so prednosti in pa seveda tudi hibe posamezne pasme in seveda mora biti tudi v stanju primerjati in pa, bi rekel, potem na koncu odločiti, kateri samec ali psička v svoji kategoriji je tisti, ki je najboljši oziroma tisti, ki se najbolj približa pasemskemu standardu. In seveda na koncu, ker gre to skozi več filtrov, pridemo potem do najlepšega med najlepšimi. Ne? Ampak to je proces, ki traja v bistvu, kot vidite, skoraj skozi cel dan. Pričakovanja razstavljavcev so bila različna. This is Chihuahua, long hair. This is champion class. He is champion of the Czech Republic, of Hungary and international champion.
and I won't show. I won't go to this show because he is candidate to Slovenian champion title. Zašto voli mi? Pa zato što se zapravo družimo s ljudima, prijateljice idu sa mnom, vikendom smo vani, a i veseli nas kad psi nešto dobiju. Kako pa psi prenašajo? Sad, jako dobro. Oni su od mene svi, kod mene svi od 2 mjeseca, mi od Malena putujemo. Ja imam takav posao da oni putuju sa mnom svaki dan na posao i to je njima najnormalnije. Nije teško i ne muče se kao što neki ljudi misle da je put za životinju muka. Pas vam voli biti uz vlasnika. Dakle, ti je vlasnik, njemu je dobro. Kako ste zadovoljni z vajnim nastopom? Ja, ni se najboljše odrezala, zato ker ni pustila pokazati zobov, tako da je pač prekinila vse ocenjevanje, ne? Da ni bila ocenjena. Kakšen je vaš načrt v prihodnje? Ga boste navadili na pregled zob? Kako? Ja, navadi si je pustila, ne? Ampak tu pa zdaj ne vem, kaj jo je zmotilo, tako da. Za mene kot vzrediteljico je to zelo pomembno. V bistvu, čez to si ustvarjaš renome, reklamo, bilo kaj, socializiraš na določen način svoje pse. Kot ljubitelje vsak rad dobi lepo oceno svojega psa še od nekoga drugega oziroma zato izšolanega. Moram pa reči, da sem tudi prijetno presenečen, ker v kar nekaj pasmah so zmagali slovenski lastniki s svojimi plemenjaki in pa plemenkami oziroma razstavnimi psi, kar je seveda zelo spodbudno za nas Slovence, kajti mi si tudi želimo in kinologija v Sloveniji ima lepo bogato tradicijo in mi si tudi želimo, da bomo v bistvu kompatibilni z mnogimi državami, kar v bistvu tudi smo, tako v vzreji, kakor tudi v organizaciji. Čas je, da vam razkrijemo odgovor na nagradno vprašanje. Odgovor sledi iz ust otrok zdaj. To je zajec. Zajci in kunci spadajo v družino zajcev in žvižgačev. Hišne ali domače kunce imamo največkrat kar za zajce. Zajci in kunci sicer sodijo v isti red in družino in imajo nekaj podobnosti, pa vendar sta to dve povsem različni živalski vrsti. Domači kunec, tudi danes priljubljeni hišni kunci, izvirajo iz evropskega divjega kunca, medtem ko zajec ni udomačena žival in ga ni mogoče udomačiti. Zanimivo je tudi, da so kunci družabne živali, ki živijo v skupinah, medtem ko so zajci samotari, ki le občasno živijo v paru. Na svetu je 54 različnih vrst zajcev, Slovenijo pa naseljujeta 2 vrsti. Zajce so še do nedavnega prištevali med glodavce. Zajci sicer imajo glodače, vendar se od glodavcev ločijo po številu zob. Današnji nagrajenki iskrene čestitke. Če želite živalski vrt v Ljubljani obiskati tudi vi, nam odgovorite na nagradno vprašanje, ki vam ga bodo zastavili otroci. Če pa želite našo družbo, televizijo prižgite ponovno čez teden dni. Se vidimo. Ima belo dlako, nam daje valno. Pa je črne barve pa bela. Rep ima, pa noge. 4. Pa nam daje mleko. Oglaša se pa me.